Živjo, dobrodošli v novem stand-up intervjuju, tokrat z mano komik, bivši stand-uper, pisatelj, Beno Stare. Živjo, kako? Ja, top, the best. Končno se vidva, ljubiva sem par let. To je res, ja. Nekoč si nastopil kot komik, seveda tukaj se pogovarjamo v komediji. Zdaj pa te to malo menj vleče, privlači, ne? Ampak ja. Ti je bliže pisanje. Kaj lepega zdaj počneš? Ja, v bistvu tako je. No. Jaz, ja, spoznala so se takrat, ko sem nastopil v klubih stand-up. Takrat sem se še identificiral kot stand-up komik, spolno identificiral tako. Zdaj se spolno identificiram bolj kot pisatelj pa lahko bi rekel igravc. Lahko bi rekel vizionar. Jaz bi rekel vizionar, nihče drug ne bi tega rekel. Zdaj pa pišem za... Potem, ko sva se spoznala, ko sem nekaj časa nehal nastopati, sem šel delat službe, ki plačajo veliko denarja, ampak mene zadovoljijo veliko kreativno, tako kot programiranje, UX, take stvari. Zdaj pa pišem pri Godlerju. In mi je zelo, zelo všeč. Sem tudi nastopam v skečih. In mi je zelo, zelo všeč. Uživam v temu. Uživam tudi v igranju zraven, pač v studiu z Juretom. Čeprav to je še kar malo mamaksioznosti, če pa pojma priznam tukaj. Ampak skos manj, no, tako da to je super. Hodo. Greva, ker ne začneva z Godlerjem, kar je pač vroča in super tematika. Zdaj vi imate lahko celo živo publiko, a je to res snemanje? Ja. Ker vmes jo niso imeli, ne? Ja. A si takrat že pisal za Jureta? Ne, zdaj sem pisal, zadnji let. Pred temu so imeli, je bila prazna. Prazen studio. Ja, pač korona je bila za tisti, ko gledate to leta 2030, ne? Mm-hmm. Nismo se smeli družiti, nismo smeli živeti. Ampak ja, a ti je ful pomembna reakcija publike pri tvojem grejenju materiala? Ja, sem hvala, zelo dobro vprašanje. Meni je to zelo pomemben, ker ko sem delal stand-up, kot vsi stand-uperi vejo, pa vsi gledalci v stand-upu, če ni smeha, je grozen nastop. Ni grozen, ampak je grozen. No. Je grozen nastop. Človek se malo slabo počuti, ko gre domov. Ja, slabo se počuti za unga, pa čuden je, čuden se počutaš v publiki. Tako da takrat, ko sem nastopil, sem vedel, kdaj imam dober nastop, kjer je šale delajo, kjer je ne. In to sem zelo vesel, da zdaj lahko do neke mere tudi v studiju. Seveda ni ista pristnost kot na stand-up nastopu, ampak je pa, vidite, da dobre fore dobijo velike smehe, ta meh fore dobijo meh smehe. Ampak tukaj pa ključna stvar pri televiziji, da ni važno, da je dobro v studiju, važno je, kako zgleda, da kameri doma. Ja. A si že kdaj opazil, da kakam mora biti, kakor ni šlo čist dober skus, potli, kakor je malo režiser, kakorkoli rečete, realizator, kakor izraze uporabljate, ko malo to nareže in pač, kar izpade dober pred televizijo, se ti že zgodil. Ne, veš kaj, bolj ne, zato ker v vseh skečih, ko sem jih imel zdaj, sem jih mogel jaz nadzirati cel editing proces. Nisem jaz editov tega, ampak sem pa nadziral. Tako da sem gledal na to, kot da je moja odgovornost, da izpade točno tako, kot sem si zamislil. Ne? Tako da vedno vidim te skeče direkt preden grejo on air. Ne? In je tako, kot da imel stand-up na stop, že pripravljen posnet, sam fliknem gor na on air. Tako da v tem smislu mi je to super. Ampak vdaje se pa ne reže ful vlik. Se pa sam mogoče kdaj, če se Jure kaj zmot, drugače se pa ne reže vlik. Koliko so pa recimo
zelo, seveda, tudi scenarij moraš napisati za vsako ta zgodbo. Ne? Ja. Koliko so zveste zgodbe in koliko imaš prostora za improvizacijo? Zgodbe, aha, tako ne, za... Se pravi, recimo, da posnaješ skeč, ne? Ja. Evo, in nadaljujeva. Ok. Ja, malo tehnična... Tehnična mal, pauza. Uh-huh. Ja, koliko zveste so te zgodbe, skeči, mislim, skeči scenarijo, ko ga prepraviš ali dopuščaš improvizacijo? Čaki, to misliš, skeč. Ja, ja, napišeš ja, ja. Ga skeč, napišeš scenarij, veš, kot se bo dogajalo, prepraviš na ogled lokacije, predstaviš kamero, zvok, gremo slikati. Aha, okay, ja, in ja. Potem se ti zgodi nekaj, da iz letinice ti... Ja, ja. Zgodi kdaj, da je boljša fora improvizirana. Ja, ja. Ja, to se je dogajalo zdaj. Tako je bilo, zdaj sem jaz tam dve sezone. Ta prva sezona sem se bolj ali manj samo navajal, da sem na ekranu cel cajt, pa da, pa da, da pač deliveram te zadeve, ki je za deliverat. In sem bil lesen popolnoma, sem sam, ok, bom tako napisal in točno tako bom naredil. In pa sem odigral točno tako. Pa sem se malo sprostil, bolj pred koncem sezone sem malo začel improvizirati. Pa zdaj ta drugo sezono, so pa še posebej te skeče, ki so vas snemala skupaj z Bohnom, Rok Bohnic Bohn. še posebej te skeče so bili pa najbolj improvizirani, zato ker, ja, ker je tudi on pomagal, kdaj je dodajal fore, pa dober vibe je bil. No. Pa jaz sem bil bolj sproščen, pa on ima tudi ful velik... ful veliko zadja iz improvizacije, tako da mi je tudi malo pomagal. Tako da ja, to pa se je, še posebej pred koncu, ko sem izvajal jaz intervjuje z ljudmi, sem kar veliko pa je, improviziral, kakor se da. No. Sem kar metal ven in pa je na koncu bilo namest 5 minut, je bilo eno uro materiala in pa sem sam izrezal tisto, kar se mi najbolj smešno zdel na koncu. No. Ja. Super, super. Ja. Pa uporabljaš kakšne strukture pri tem rezanju, recimo? Kar... Aha, ja, veš kaj, pri rezanju... Ja, ne, ko imaš recimo uro materijala, pa je treba to skrčiti na 5 minut, ne? Ja, ker imaš glih eno uro prostora v daj. Ja, ja. No, eno uro je celega posnetega, ne? Ni... Surovno. Ja, to. Ne, v bistvu sam zaupam sam sebi zares. Tist, kar se mi zdi najbolj smešen, tist gre not. Pa dokler gre v en zelo vague hero's journey, če gre v tole, poj dam not. Če gre ful izven, nekak tematsko izven ali pa nekak zgodbovno ven iz tega, poj dam ven, če se mi ne zdi toliko smešen, ko gledam v primeravi s temu, ko sem to izvajal, poj dam ven, če ne pa... Držim not. Ja. To. Ja, ja. Koliko časa sporabu, da si se prevadil na kamere? veš kaj, ta... Meta zgodba, veš? Ja. Ok, kamere, brez zamere, ok, kamere. ja, veš kaj, ne tok ful. Ta prvič se spomnim, ko sem bil na... tako naprimer, ko smo snimali skeče, prve sezono, sem se kar lahko sem se navadil, no. Ker sem bil navajen stand-upa in stand-up je Facebook, pač se veš, je teži... Je pa performativno obrednosti. Ja, zelo teži to v prvič zadet, ja. ka pa da, a ne, snemanje je tako, a ne, da enkrat ne narediš, pač... Enkrat se zmotaš, pa lahko še enkrat probaš. Tako, kot sem zdaj, ja. Tako, kot sem zdaj, pač nisem najdo besed. Ja. Čak, greva še enkrat. Ja. Kako je? Ja. No, da, to nema rezati. Ja, no, lahko več teku delaš, ampak ja. Še vsem je pa tudi čas šunih ljudi, ki so na drugi stran kamere, ja. Tako cen. Ne? Tudi če sam, recimo, bi rezal. Ne? Ja. Se ne bi tega delal ful preveč. Ja, najprej sem mislil tako, najprej sem bil rezlo, pod stresom iz tega vidika, sem bil lako, ne smem razočarati folka, ne smem tako pa tako. In sem bil paničen, pa ok, da bojo vsi kamere. Ampak pa sem se, po en par, kad sem šel skozi ta proces in slejka prej bilo tako, da sem se pogovarjal z
kameramanom, pa, pa ja, da, da so upravljala v polovici časa. Ne, top, top. Ja. A si morbit za nasvet vprašal tvoje predhodnike, tle mislim na Celca, tle mislim Krojcerja, tle mislim Žerjala, ki so prej delali ja, te stvari? Ja, ja, definitivno. Ja. Veliko sem se zanašal na, na izkušnje od Krojcerja pa Bohna. Celca nisem toliko veliko imel priložnosti se pogovarjati z njemu, ker sem, tako je bilo, jaz sem prišel na to oddajo, tako da sem, da so rekel, rabo nekoga, ki bi pisal tukaj, a ne, actually tukaj, da piše, ne, da piše doma, ne. In tako da sem prišel, kaj, so rekli, ok, napiš en beat, jaz, jaz sem probal napisati, nisem napisal nič. In so oni rekli, lih to rabimo. Lih to rabimo, ja. Popolno, ben se še ni spomnil nič napisati. Ne. Kaj je to, svoboda, ena je pak tudi druga stranka. Ne, svoboda je slaba, kaj je to, ja. Ne, pustimo to politiko. Ja. Janša je slab. Ja, sem ja. Ja, ne, pa sem prišel naslednjič in so rekli, in sem se malo bolj pripravil, malo bolj v miru. Sem napisal čisto dovolj za en soliden začetniški bit in so ga dal na air, je delal. So rekli, ok, cool, so me vzeli. Ja, tako da, zdaj so pa zašla iz vprašanja, kaj ja, že bil. Ne, ne, aha, ja, ja, in no, zato sem... Predhodi, ko sem... Ja, ja, hvala, hvala. Ja, in, in tak, v bistvu samo tako dvakrat sem se zares pogovarjal s Celcem. O tem, kako oddaja zgleda, ampak, ampak ja, sem se pa, je pa velik, velik zahval imam za tudi Krojceru pa, pa Bohnu. Ja. E ne, Krojcer, Bohn, so to so, mislim, vsi ti, ti naše stand-up skupnost so fajn ljudje, no, vsi. Ja, ja. Ne, tako da, to je tak, ni, ni, da ti kjer kje škudvat hvato, ampak. A ja, so ti ja. Priporočali recimo kakke knjige za zapisajne? So, pri, je, mislim, niso zares priporočali. Krojcer ne je tok, ki ima bolj svoj organski način pisanja, pa tako. Bohan je prebral nepar knjig. In med tem, ko sva se pogovarjala, ja, pravzaprav je predlagal eno knjigo o, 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 prav, o temo Hero Journeyu, pa temo. Da sem se malo bolj naučil, drugač pa... Thousand Faces, to mora biti? Ja, ampak en, en bolj, ki, ena knjiga, ki je bolj, bolj se fokusira na, na pisanje scenarijev. Ampak, ampak v tem... Sva pozabila naslov, ne? Sva pozabila naslov, ja, okej. Okay, Loga sva. Dava... Bova dala upis, ne? Ja, čak, ni Campbell, ne? Ni, Campbell, ne, ne. Campbell Hero Journey, bi se ja, potli ja. Ta Harman ti Story Circle. Ja. A je Dan Harmon pol? Mislim, da... Ne, Harman, da, Harman, da sem že tako tako slišal, ampak ja. Sem že ga se naučil vse o njemu. Ampak, ja. Ne, ampak, veš kaj, ja, je pa cel, sem, sem je, je uporabljal eno knjigo, ki sem še lepo izvedel, ki sem jo še jaz tudi kupil. In je... in je o tem, kako se zgradi ta... Comedy writing for late night. Ja, to. Ja. Avtorja ne poznamo, ampak ga bomo najdeli. Steven, ja. A, zapeš? Ne, ne vem, action, ne. A, dobro, dobro, dobro. Bomo dali upis. Bomo dali upis. Bomo dali upis. Vse, vidiš, to je ključna stvar, ne? Narabimo se ja. Vsega zapomniti, ker pač, ne? Smo že naučili drugič. Ja. Recimo, ok, se pravi, zdaj imaš knjigo, ne? Ampak ta knjiga, ja. Te knjige točno dotične nisem bral, ne? Mm-hmm. Ampak vse knjige v komediji so bolj kot ne, piš, piš. Ne? Ja. Ko ti da ta knjiga, ker je druzga? A ti da morda strukturo? Ja, da. V bistvu ti da odgovor na veliko vprašanj, da ti strukturo, da ti odgovor na veliko vprašanj, ki si jih zastaviš, že, ki se ti zastavijo, ko greš v to situacijo, da moraš pisati late night. Kako se, kako se moraš spomniti formata vdaje, kako ga gradiš, kakšne stvari so lahko, kakšne stvari so lahko, kakšne stvari lahko delaš, kaj ne bi pomislil. In pa pa pove, ali, vsi, vsi smo gledali Conana, Lettermana, pa take zadeve.
Conan O'Brien je bil na večjih šovih, pa ne vem, če ga ljudje glih poznajo, gledalci, so fejni publik, okay. komedija, ampak ja. ne vem, če glih to. Ja, Conan O'Brien, David Letterman, Jimmy... John Stewart, recimo. Ja, John Stewart. Oliver, ja, ti, ti, ki imajo late night oddaje. No, ta knjiga pove, zakaj so oni naredili njihove oddaje, tako kot so, kot so jih naredili. Actually, nekak behind the scenes pogled na to, zakaj so strukturirali njihove vdaje, tako kot so jih strukturirali, pa te pa pove, ne, kako lahko ti narediš isto za svojo late night vdajo. Ok, se pravi, ti priješ sem na Godlerja, kakor je format v bistvu že postavljen. Ja, ja. Pač možaker sedi za pultom in neki razlaga, zraven imaš pa možnosti, se pravi, njegovega glasu izgleda, grafike, videa ja. In čez pokat čim boljše šale. Boljše šale. V osnovi tako pa šalo dobro napisati, ne? Tam pa še kar ne, kje smo, kje smo? Ja, ja, ok, kako dobro šalo napisati, no? Začne se tako, da se osedeš, napišeš dve šal, pa ena. Ja, ja, začne, je, proces, kako to narediti, je, je tak za me, ja. Da se osedem, napišem ogromen in poj, in potem, ne, ne obsojam svojega pisanja, to je ta najbolj pomena stvar. Napišem ogromen, ne obsojam, tudi če je zgleda, kada bi to napisal petletnik, ker če zgleda, če so kakšne vprašljive politične stvari not, ja sem to jaz napisal, če je karkolo tega, ne obsojaš, obsojaš drugič, ko se usedeš za, za računalnik. Torej, vedno je treba ločiti kreativno, vsaj jaz moram, kreativo, pa obsojanje. Temu se reče pol editing. Ne? Ja, editing, izbor, ja, pač. Ja, ja, to, to, to. No, ja, kreativo pa editing. To je zelo pomembno, zato ker če, preveč, če si preveč fokusiraš na editing, koliko začneš pisati, ne boš napisal nič. In če, če sploh ne se fokusiraš na editing, pa boš napisal preveč, ampak nič od tega ne bo. A ne, dobro. Ampak, ampak, ja, to je prav onaj, mehaničen proces, kako jaz to pišem. Ampak jaz mislim pa, da so najboljše fore, tiste, ki najbolj, ki so ljudem najbolj všeč, ki so, ki so tep najbolj všeč, so take, ki jih zelo naglobok, na, kako bi to rekel? Take, s kateri zelo na globoki ravni se čustveno povežeš. Naprimer, če si šel skozi isto izkušnjo, ni treba, da je popolnoma isto izkušnjo, ampak če si imel čustveno enako izkušnjo kot naprimer komik ali pa nekdo na TV ali pa kaj tazga, pač ta človek, ki ti delivera šale, če si šel skozi to izkušnjo, in če so vse one mehanike šale tam, da sta dve zgodbe, pa da se, a ne, pa da imate eno povezavo, pa te fore. Če so če mehanike šale prava, pa če imaš močno čustveno povezavo, potem bo ful dobra fora. V mojih izkušnjah. Ja, ja, ja. Zelo, zelo iskreno. Ja. Recimo, če pogledamo... okej, okej, gleda to. A imaš kakaj vzornike v komediji? Ja, ful, ja. Da pripilemo pol, ja. Da, da zdaj zašpalimo. Recimo ful, ne? Kdo ti je recimo en izmed ljubših komikov, ja. Pa kdo je tist, kakor ga daš zvečer pred in gre spat na rajš bar, tako, za lahko noč, ene, dve šalice? Ja, ja. No, to je isti odgovor. Je Norm Macdonald mi najbolj, en izmed najbolj zabavnih. Rest in peace. Ja, on mi je najbolj, en izmed najbolj zabavnih, ki je tudi tako zelo napol je v show biznesu, ni zares bil popolnoma tam, tako da se malo poistovetam s temo. Stari, tip je bil svoj panel, stari. Mislim, tip je bil legenda, igral v stotih filmih. Ja, to je res, ampak ja. Vsem. Ja. Mislim, ni bil čisto show biznes, sem tako pokanačan je bil. Ja, Norm Macdonald, recimo... Ja. Unko, kar razlaga, ena izmed njegovih bolj znanih je ta moth joke, ne? Ja. Stari, ja. Tam ne zveš, ne čudjam. Čustveno ja. Tako, a se lahko poveže s tem piz, da sam kako je pa odigravno, je pa perfekto, ne? Ja, sej, ne, ne, ampak v temu mislim, tako, mogoče nimaš čustveno povezave s temu,
temu, kaj govori, ampak temu, kako to pove. Veš, kako to odigra, kako to pove. Seveda, nihče od nas nima izkušnje, da bi bil moth v Rusiji, kje se to dogaja. Ampak ja, drugače pa mi je tudi všeč, zdaj zvalih zaročenko pogledala New Girl še enkrat pred neki časa, tako da Jake Johnson mi je ful dober igravc, on ni komik, ampak god damn, like, yeah, cel cast od New Girl mi je sam next level, no, to je ena od stvari, ki bi jih rad naredil, nekaj eno tako, en sitcom, no, na tak odraščanju v ali v young adult življenju v Sloveniji. To bi rad naredil enkrat. No, super. Mogoče, super. No. Se pravi, sva že pri ciljih, ne? Nad se bat, nismo še bili z konca. Se va vrla za trenutek še nazaj na McDonalda. Yeah. Si slučajno gledal nego ta zadnji special, kakor je sicer Netflix ga objavil, mislim da? Ja, sem ja. Ampak, a boš še razložil, kaj je posebnost tega speciala? ja, ni ga izvedel pred publiko. Izvedel ga je tako, da je bil doma pred računalnikom, se je posnel, tako da bi bil pred občinstvom. In posnet je bil pa na večer pred temu, ko je imel eno veliko operacijo, ki jo je sicer preživel, pa vse je bilo v redu takrat, ampak pa čez nekaj časa je pa umrl. Šel pa za rakom, ja, ja. Rakom žvižga to, kako bi bilo, yep. Še, bi bilo všeč ta simple. Ja, dejansko je posnel sam tako, da je gledal kamera, sicer so bile dve, ne, pa ko mes reže, ampak v enem šusi, vmes ga še nekdo kliče ali mu SMS-e pošli, ja. Ali neki. In prav vidiš tisti, kakor so malo bolj degustatori stand-upa, so norma zihr videli nastopati in ja, za kamero v bistvu je kar izvaden že nastop in ve, kje bojo pauze za smeh in vse. Tako da, ja, izjemno, ja, izjemno, ja. Lep. Ja. Koliko misliš, da te more publika prepoznati kot komika oziroma kot pisca, da je pol to zares dobra šala? Po domač povedan, a pušaš prstne vtise v svojih šalah? Če pušam prstne vtise v svojih šalah? Ja, recimo, tle imaš Picassota, ja. Ne, zraven imaš otroško zrizbico, ne, vsi vemo, kaj je kaj, ne? Ker je pač Picasso zelo močen prst. Ja, ja. Ja, ne vem, to bo povej, na kakšen način, misliš. Če gledaš oddajo, ne? Ja. Pa rečeš, aha, tole je Bach napisal, aha, tole je pa Stare napisal. Mm-hmm. A se opazi, ali Godler pač izvede po vse in jo se Godlerjevo? Ja, najprej moram reči, Jure Godler je... Ta prvič, ko sem prišel v Kepa, sem imel tiste meh fore, ne toliko močne. Je on to vzel in izvedel bolj, ko sem jaz kadarkoli na odru to izvedel prej. A veš, razumel je vse, kaj stoji kje je, in izvedel popolno. Tako da, to je vedno lepo videti, ko nekaj napišeš in pol... Če si zih, da bo dobro ali pa ne, vidiš Jureta, kako to vzame pa izvede. Mogoče bolj si predstavljal. Tako da, ko pišem za njega, se to probam ne imeti prstnega vtisa. Ne? Vedno probam v njegovemu, z njegovim glasom to pisati. Nek tak, ja. Odlično, sem pa se tato medi, ne, zelo ja. Tem grmu, če pi zajec. Ja. Ker tukaj moraš pisati za njega, ne. Koliko imaš njegov glas dejansko že v glavi, zdaj, kakor ga poznaš, ja. Kakor že lep sredce deluje ta, kakor ja. Pri kreiranju šal. Pa ene, kakor je te, recimo, še če veš, da njemu ne bojo sploh predlaga šal, ne. Ja, jaz se kar... Čakaj, ja bi še enkrat vprašal. Ja, seveda še enkrat bom vprašal, ni problem. Se pravi, ti napišeš en kup šal. Ja. Ene so te pošeč in jih daš naprej. Ja. Ene že a priori veš, da njemu ne bojo všeč, ker pač poznaš. Ja, ja. A daš to šalo naprej ali ne? Jaz napišem šale, pa dokler sem se že toliko streniral, da dokler sem eno všeč, bojo večino jih bo všeč tudi Juretu. Tako da, vsaj
to, kakor mi pove, ne vem zares, če sem že, ne, se sva. Ja, bolj ali manj je večino šal gre notno. Že toliko sem v tem ritmu, da gre večino šal not. Ene par šal je preveč, se mogoče ne razume, mogoče je kakšna referenca, ki občinsko nima predzgodbe. Naprimer, na imam... Namoš šal v Justin Bieberju delati, pa Justin ja. Bieber je zdaj star že 30 let. Ja. Pa še pol folka, ne, kdo je sest, ne, naštemi tri njegove. Kdo? Ne. Ja, exactly. Ja, ne, hodil sem narediti na foro, ki imamo na koncu, da imamo citat tedna. In imamo vedno en citat. Naprimer, imeli smo... Če za zajtrk nimam kruha, misli torej jem. René Descartes. In pa sem imel... In pa sem napisal enkrat, naprimer, neki je rekla... mislim, da je bilo nekaj tazga. Kje ste vsi? Sploh ne vem... Ne slišim nikogar, ne vem, kje ste... Sorry. To bo šla še enkrat. mislim, da je fora nekaj tazga, kot... ne vem, nič ne vidim, kako pričakujete, da vam postregla pir, če vas ne vidim. In je citat od Helen Kellner. Oh, Helen Kellner, odlično. Odlično, ameriška referenca Sloveniji niti ne. Ja, nihče ne. Mojca, stari, no dejmo, Mojca je bila slepa, kekec, to. Ja, Kekčeva ja, Mojca, ja. Daš pa, ja. Lokalizirati fora. Ja. Neki tazga bomo. Imaš težava s tem, da razmišljaš v angleščini hitrej, kot v slovenščini, ja, kdaj? Ja, imam. Stop, cel cajt. Nekaj, ja. Partnerka je iz tujine, pa ne rbaš komunicirati v večjih jezikih, ne? Ja. Pa ali pa, ja, te pride te lepe stvari, ali pa tudi dobre zgodbe van, ker so kaki nesporazumi pani. Ja. In tako, ne, to. Ja, ja. Mislim, odkar je Žerjal šel stran, ne, je en kup panov odpadli iz Godlerja. Žerjal svaka čast. Ja, se jih probam navdomestiti, ker sem velik biten panov, ampak ja. Zdaj, greva na hitro pol se še ja. Tvoje stand-up karijere. Ja. Začneva pri koncu. Zakaj je stari si nehal? To me ne res zanima, veš, ker ja. Bi mogli nehati, eni pa ste pa ne bo treba, ne? To je zelo, zelo prijazno v tebe. To je zelo, zelo lepo. Ja, ja. Ja, v bistvu se nisem hodil sem iti polno v neki. Jaz sem, mislim, da sem tak model, ki rabi res popolnoma not v neki. In stand-up ni izgledal tako, da je možno. Tako da sem šel malo preglumiran. Nekaj časa sem hotel delati indie igre. Tako da ja, ampak zdaj mislim, da bi malo pomočil kakšen prst not nazaj. It's addictive. Ja. še posebej zdaj, mislim zdaj, ko imam več izkušenj pri pisanju pa tako, pa nastopanju, pa še priložnost imam, da lahko daj rečem na odaji, ej, ta petek imam stand-up special, prite. No, najprej treba spleza, tudi spet ne spešla, ne? Ja. To je urca, ponavad urca, ali pa se ja. Tri četrt, ne? V Sloveniji se tudi že to da, ampak to je pa ful dela, kar se... No, ja, ja. Kukor se spomnim, ok, bom najprej to stvar, ena izmed zadnjih tvojih nastopov, ta stari desetk, je bilo to, da si se usedel na stol in dokler nisi imel popolne pozornosti publike, zato je trajalo mrbež par sekund, ne? Ampak pa si pa skočil pa začel, ne? Ja. To je res. Glede na ta čas, kukor na odru vemo, stari, a to si što po pol ure v glavo, ali pa? Ne, ker na odri cajt teče drgače, veš. Ja, vem, ja. Dve sekunde se ljudje nasmejo, pis, da gremo žile rezati, ne. Ja. Ti si pa vzel tam stari na 15 sekund, tako, v realnem času cajta to je na pol ure stari, da tako fake. Ko si, ali si imel timing, ko je bila to fora? Mislim, izjemno dober trik. Ne. To zabil sem. Ne vem, če je bil dober. Ja. Pozabil sem, ki sem, ošte. Oh, sres, ne da mogu delati. Ja, začetek. Otvoriš pa šala, dobro če. Čak, Beno Stare, to sem jaz. Oh. Ne, ja, tist se sploh nisem, zdaj li si mi spomnil na to. To je v bistvu moj način eksperimentiranja, kaj dela pa kaj ne. No. To je bilo tako, a bom dobil smeh s temu, da sem sam tih pa sedim tam. Tako da,
ne spomnim se, če bi usmehal, ne, mislim, da ne, ampak vsaj vidim zdaj, da je bilo memorable. Yep. Ja. Ja, pa še naredi, mislim, zabavno je bilo, malo tako, ja, meni je vsem zares. A veš, če je občinstvo čist malo neprijetno ali pa čist malo, če smo tako, kaj gledamo zares? To je moj comfort zone, veš? Da, ja. Zato, ker nikoli ne želim nikomu nič manj kot najbolj, a ne, nič manj kot, da bi bilo ful neprijetno, a pa karkoli. Ampak je pa zabavno, malo se tako igrati, no. Ne, se bi veri, jaz tudi nisem še začel, mislim, da ali pa sem nekaj, vjemo prve nastope, pa ti zadnje. Ampak spomni se, da si bil tudi one-liner zelo močen. Ja, ja. Tisti, ko naveste, eno vrstičnice so ena izmed zahtevnejših form. Sploh zato, ker jih moraš fucking nametati 200, da je ena rata, ja. Pa jih moraš pa zased nabrati 20 takih, da imaš ene 3 minute nastopa. Ja, ja. Oni improvizatori pa prijajo, zanj sem bil, pa na pitniki, pa na kurac, mi gre se jastra, pa nekaj. Pa to, ja, ampak to je lažji delati tako. Če imaš tist, če prideš na oder, pa ti je malo sen, kako, da sam govoriš 5 minut, preden prideš do prve fore, to je bolj lažje nastopati, a ne? Vse zakončen produkt, ja, to je res, je bolj šopati one-linerje, a ne? Ampak je pa zelo, zelo stresno, no, to je zelo, da se naučiš vse tiste one-linerje na pamet, pa na... Če, a veš, en syllable gre na robe, malo timinga zgrešiš, zamudiš, pa greš šala. To je pa bilo težko, no. Ja. Tako da, ja, zdaj, ko snimam, naprimer, a ne, se bom posnel en in isti, če je one-liner type joke ali če je two-liner, lahko postanem, ne vem, 10-krat, da enkrat zadanem. Sej, ponovat zadanem v prvo ali pa drugo, ampak... A ne, vsem. Ja, na odri imaš pa eno šanso, ker ne moraš dvakrat odpreti iste škatle, da se presedeč. Točen, ja. Če bi začel nazaj, bi šel na daljši format ali bi še kar delil one-linere, kaj misliš? Če bi začel nazaj... Ko boš začel nazaj? Ja. Ko bom začel nazaj, ali če bom začel nazaj, mislim, da bom... Če bom začel nazaj, se bom tega lov tudi tako, kot da bil moj 9-to-5, da bom napisal ogromen, šel na odr, pa sam, ne veš, pol ure bil vsak teden, ali ne pol ure, 10 minut vsak teden, pa kar se prime, kar se ne. Ključno svet, kar se prime, se prime. Ja, pol pa se stavo vse tisti, pa vidim, kaj pride iz tega. Če zgleda kot one-lineri, one-liner stop, če se pretvor v kaj drugega, bo kaj drugega. Tako tudi, a veš, tako tudi sem najdel ta format zdaj, kako vam nagodaril, je. Sem zares hotel sam nekaj, kar bo men iskreno všeč, a veš. In to je tako težko, mislim, težko je bilo najdati, pa zadeti vse one tehnike pa te fore, pa tako, da to delam lahko kot konsistentno, je bilo težko, ampak ne, a ne, jaz upam, da mi rata, no. Tako da, ja, isto bi naredil po nekaj tako na stand-up. No, ja. Čeprav se razumem, zdaj na tedenski bazi pančaš nek tekst, ko je pač vsebina že napisana. Mislim, pančam 30% teksta, pa še 30% napišem sam. Ok, in zakaj ne bi napisal ene brezvezne zgodbe brez enega punchline-a sam, ko traja pol ure, to spančil na 35 minut in imaš stari storytelling. Ja. In to delaš vsak teden, za druge. Ja, to je res, ja. Za sebe pa one-lineri. Ja, ne, sej to je ena možnost, no. To je zelo viable option za me zdaj, le. Ampak je... To veščino, ne? Ja, ja. Za sebe se pa zmeri teži loti. Res je malo, ja. Ampak zdaj sem na tej točki, da kamorkoli se usmeram, moram se nekak... Kamorkoli bom dal toliko časa pa energije, da moram nekak
se prepriča, da bom pa tudi, da bom pa tudi to nekako finančno se... Aha, se pravi, položnice mora biti plačeno. Ja, to. Ja. Tako da ja. Tako da morda, no. Za vse optimiste od stena komedije se bolj težko žvede. Ja, je bolj tako, je bil Birmani v prejšnjem intervjuju uporabljen izraz, no, kdaj tudi to ni. Dobiš 5 evro za potne stroške, ki so 12. Ja, le, tako je. Ampak je pa lušno, uživaš, ne. Ja, ja. Moraš imeti pa čas. Ja. Tudi nekje druge med položnice plačene, da se to malo greš. Ne, mislim, sej definitivno bom ne par open micov šu zdaj, no, enkrat v naslednjih par mestih, ampak da bom to, da bi to poj za, a veš, financially delal zdaj leta, pa tako, to pa nisem še prepričan, ja. To, mislim, da bi ti tudi koristili kot comedy writeri, da greš, mislim, da vidiš, kako je publiki, ne, ja. kaj je pali, kaj ne. Definitivno, ja. Res pa je, da to publika na stand-upih je malo druga, kot pa televizijska publika. Ja. Izven Ljubljane se to dogaja, da ni toliko mladih v publiki kdaj, ampak so bolj kot ne starejši, tako 40+, ker mlade jih ne zanima komedija, ne, ker jo imajo na TikToki dovolj. Razen, če prijo seveda imena. Ne. Ja, ja, actually sem sem velikrat imel že to situacijo, ne parkrat, no, sem imel to situacijo, da me nekdo prepoznal na cesti. In kar je zabavno. A res? Ja. A zato, ker nastopaš v skečih? Ja. Kudo? Ja. In kaj, kaj lep ga reče, dobiš kaj solate domače? Ja, ne, dobri. To ni bila prispodoba za nič drugega, kot solato. Evo, in nadaljujeva po drugi tehnični pauzi, to se zgodi, če snemaš po pol leta 2 intervjuja, enega za drugim, zmanjkuje pa 3. Ustala so pri stand-upu, V glavnem, povratek bo sladek, posladek, ne? A si razmišljal tudi kaj, da bi še, gleda to, da si zdaj writer, ne? Da bi pisal kaj drugega, kake igre, kake komedije? Ja, napisal bo en, kot sem rekel, en sitcom bi napisal. Ali bo vsaj en trailer, en pilot za sitcom, no. Vsaj en pilot, ja. To si prej razlagal, ja. Čas je relativno, bih kar se razlagal tem mladin, ne? Ja. Ja, nekaj tazga o življenju v Sloveniji. Ali pa v bistvu o življenju... Pa bi bila pa dodana vrednost. Ja, to je, dodana pa, to vrednost. Je pa skrivnost, to je pa sol. Ja, ja. To je pa sol. Ja. In ne, jaz vedno najdem te stvari tako nekak nek glumok v sebi, grem se introvertirati, in potem najdem tiste stvari, ki so važne za povedati. A ti kolega tudi meditira kdaj, ne, ba je? Tako je. A ti to kaj pomaga pri pisanju? Ja, mi pomaga zelo. Priporočam meditacijo vsem. Ampak ja, zelo mi pomaga pri tem, da se znebim negativnih misli, strahov, take stvari, stresa za... In lahko pišem bolj iskrene stvari, bolj sem sproščen, ko pišem. Ja, tako da ja, Face mi pomaga. No. Tudi pomaga mi pri nastopanju, torej na kameri, pa v studiju. Pomaga mi v socialnih situacijah. ja, neč predlagam. Odlično. Ja. No, vidite, dober nasvet. Ni edin komik, ko meditira, tudi prej omenjeni Krojcar je meditator. Dolg se že nismo nič pomenili, ampak bo treba ga tudi kaj na intervju spet zbezlat. Koga si imel kaj? Stari 55, 56 jih je bilo pred tabo, tako da pa še 18 na neti, tako da nekaj jih je. A si imel mojega brata? Valda. Kaj? Tvojega brata programerja, seveda? Ja, tega. Njegov brat je Sašo Stareda. Ja, ja. Vem, da si nas gledate glih podobna, ampak ista po duši, črna oba dva. vse živa. Ja. Pa slovenska scena premora cirka 80 komiku, enkrat sem jih v Excel na klofu natr. Ja. Pa z izjemo teh Vinko Šimeku pa teh, kakor so izjemni, ampak pač tudi jih je treba biti pa še dodatno.
jih je že nekaj bilo gostov na teh kamerah in mikrofonih. Ja, ja. Ampak nismo danes, da se pogovarjava o tem, ne, meta spet v teh pogovorih mojih, ja. Ampak v komediji. Se pravi, ok, si glih omenil brata, a sta si dajala na svete, kakor sta nastopala, recimo, ali sta bila tako, vsak ima svoje, pa je to to? Ja, nekaj časa so si dajala na svete, ja. Jaz mislim, da sem jaz bolj... Jaz mislim, da je moja pridnost med nama, kreativnost, njegova pa editing. Torej, on ima boljšo, več izkušen boljšo, boljšo lahko pred cen fore, pa tako. Vsaj takrat je bilo, ko sva delala skupaj, to je že dolg časa nazaj. Jaz pa sem bolj več dal na ideje, pa tako. Bolj se fokusiral na kreativen aspekt, ne toliko na editing aspekt. No. Ker je zanimivo, ne? Ker v osnovi je Sašo bolj improvizator, ja. In od improvizatorja glih je normalno to, da več idej splunejo, pa tiste kratajo pa že sprobajo. Ampak očitno ja. Na stand-upu pa tokrat ni bilo tako. Ja, ne vem, jaz lahko sam govorim o tega, kako sva pisala, pa tako. On je pa itak dal, tako da jaz sem mu pri tem pripomogel z mojo kreativnostjo. Nisem imel še toliko izkušen pa tega, da bi lahko oceneval toliko fore, pa tako. Zdaj jih imam malo več, upam, ampak on mi je pa meni pomagal pri nastopanju, pa tako. Ja, v bistvu največ mi je pomagal pri nastopanju. No. Ja, vse, ja. Izjemen talent tudi v brat. Tudi ja, ja, definitivno, ja. Pa Saša no, tudi. Hvala. three-way build-up, stari, to so klasične formule. Mm. Ja. Kdo se zabredal. Kaj pa počneš, recimo, kakor si tekom pisanja za Godlerja, ki je tempo zelo hud. Mm-hmm. Kaj počneš to, da se ti možgan umiri, da si pripravljen na naslednji svež teden? Ja, v bistvu tempo zdaj je skos lažji za me, ker uporabljam moč, ki sem se naučil v tistih 9-to-5 službah, zato da se usedem pa sam pišem, dokler ne narejen. Tako da v bistvu postaja skos lažje pa lažje. No. Ampak sem pa, kot sem prej rekel, pač veliko mediciral. Rad spremenim okolje, ki je delam. Se pravi, ti dejansko se prepeleš v Ljubljano pa pišeš le, kakor da si v službi? Ali greš v knjižnico v krajini? Ne, v bistvu pisarno imam tako v stanovanj. Ja. In pisarno imam sam zapisati. No. Ampak se rečem, do takrat delam, pa ne delam več. Pa še vse vrste drog. Zato da se odklopim. Pa, ja, dobro. Ja. To seveda mi mislimo pivo in take stvari. Ja, ne pivo. Pozdrav sem, da. Ja. Pa še to v zmernih količinah, seveda, ne? Ja. Ker smo znani po zmernosti. Ja. Dobro, to je, mislim, dobro, ne, bo smel starih, ne bom rezal. Prej sva se nekaj menila, da bi morbit kaj rezal, nič ne bomo rezal. Mislil sem, okay, kom, medicinske kom, cigarete sem ja, mislil. Ja, tako. Mislim, herbalne tako, cigarete. Tako. Ja. Prej smo jih še kakaj vohali tam od soseda. Ne, sedaj. Greva še naprej. Okay. Ko te pa sploh pripeljali, da si prvič stopil na vodo? Kot stand-up komik. Ok. Jaz sem... Ne vem, mislim, da v tistem obdobju v življenju sem rabil, nisem imel občutka, da imam kontrolo nad svojim življenjem, pa da nisem bil popolnoma iskren na en način. In sem rabil en output, en način, kako lahko sem malo bolj iskren. Da povem folko, kdo sem. No. To. In potem sem začel, cela moja kreativnost je zelo povezana s temu, z mojo introvertiranostjo. Pa s temi vprašanji, kdo sem, kaj za fuck se dogaja.
tukaj, kaj je življenje, take stvari. Tudi meditacija, pa tako. Tako da, ja, I guess da s komedijo nekako probam odgovarjati na te vprašanje, do, čeprav v zelo mehnih increments, ampak, ja, to probam delati in jaz mislim, da mi uspeva na moj način to nanesno. Več kot očitno si, ne? Ja, thanks. A se ti uspelo predstaviti pol? Ja. A si bil ti na odru, pa, kakor si imel, ne vem, 50 nastop, ne? Ja. A si bil že ti, ali si bil še kar pač, ok, itak ne šraufan, seveda, na 20 posto, ne? Ja, ja. A si bil ti, ali si bil še kar kdo drug? Ne, ja, ja, tako je, da ko sem začel, je bilo to ful velik korak za me. Sem ful več vrat se mi odprl v življenj, bil sem bil iskren, lahko sem se pogovarjal z ljudmi, ki se prej nisem mogel. Ampak pa po neki časa je to postalo tako, da se že pretvarjam, da sem nekdo drug na odru. In skozi manj mi je bilo všeč, no. I guess ta mindset, ki sem ga imel, da se moram pretvarjati. Ampak zdaj, ko pa delam skeče, pa ko pišem za Godlerja, zdaj pa mislim, da sem Facebook jaz, več sebe dam v ta material, ki ga naredim, kot sem prej, ko sem delal standard, no. No, super, pa imamo cel hero's journey, ne? Ja. Smo šli na dark side, ja. Se vrnemo nazaj iz sanskega sveta v realnost, ne? Ja, ja, ja. In gremo na oder, stari, in verjamem, da... Mislim, že je to naslednji korak v mojemu. Jaz se vodim, da je, stari. No, gremo, kaj je ta zadnji korak? Return having changed, ne? Ja, a ja, maybe, ja. Maybe, ja, ja, ja. Oh, hodo. Ja, mogoče, ja. Ja, no, to je Harman drugač, ampak se isto, ja. Ne? To pomeni, da sem, ja, na zadnjem oku, ja. Vrne se nazaj v vas, ne? Zaključiti moram krog. Ja, wow. Ja. No, in tudi medva dva se zašpalila tole klobaso, ja. Z vsemi tehničnimi težavami. Ok. Mava še kaj za dodati, razen to, da gledate Godlerja, ki je nas pogledal. Ne vem še, kdaj te prvo daje naslednje sezone, ampak kmal bo, začne se septembra. Ja, septembra se začne. Ja, septembra se začne nova sezona. Ja, to je pa to. To je to. Ej, ful hvala, danes je bil z nami ta lepša polovica, Beno Stare. Hvala. Se vidimo, hvala. Čau.